super, ker vroče mi je pa tako, da ne reči komu. Ajde, gremo! Kaj slika najprej? Aha, samo eno sliko narediva, ko pa podpise, važi. Kam pa ti greva tja, ne? Na sredino? Tu naj. Tu naj, evo. Zakaj je to, za kam? Da ne kako se smejati. Da, drug profil. Ups. Kaj ti snimaš? Z mladimi oboževalkami.